Izšla je nova številka revije National Geographic Slovenija, ki prinaša nove, zanimive zgodbe in vrhunske fotografije. V tej številki viharna mladost našega osončja. Zakaj umre na milijone ptic selivk? Skrivnostni član naše človeške rodbine. Podvodni svet v objektivu Boruta Furlana. Vse to in še veliko več preberite na straneh revije National Geographic Slovenija.